V Kočevju te dni poteka prvi festival lesa z naslovom Les je naše bogastvo. Organizatorja festivala lesa sta občina Kočevje kot nosilka projekta in koordinacijski odbor, ki vključuje občino Ribnica, gimnazijo in srednjo šolo Kočevje, razvojni center Kočevje-Ribnica, podjetniški inkubator Kočevje, arhitektko Matejo Dekleva ter območni obrtno-podjetniški zbornici Ribnica in Kočevje. Namen festivala je razširiti zavest med občani v širših strokovnih krogih in predvsem med mladimi, da je les naša edina domača surovina, s predelavo katere je možno gospodarsko preživeti. Različni akterji v koordinacijskem odboru Kočevju in Ribnici so pripravljeni sprejeti izziv in v lesu videti svoje delo, življenje ter področje ustvarjanja in oblikovanja. S tem namenom je v četrtek 7. novembra v okviru festivala lesa potekala okrogla miza na temo Ali je možno z domačim lesom preživeti. Dr. Andrej Bončina je v razpravi dejal, da se pomen gozda povečuje, gozdnatost na Kočevskem je namreč 83-odstotna, medtem ko gozdarstvo nazaduje. Ja, to opažamo gozdari, ne? To je zelo velik znakov za to. Vsi govorimo o večjem pomenu gozda za okoljske funkcije, socialne funkcije. V zadnjem desetletju se zelo izpostavlja pomen lesa kot ključnega obnovljivega naravnega vira. Je pa zelo veliko znakov, da panoga nazaduje. Ne? Tako se namenja čedalje manj sredstev denarja za vzdrževanje javne gozdarske službe, ki upravlja z gozdovi v Sloveniji. Ti dejansko nimajo sredstvo za delo, ki je pravzaprav določeno z zakonom in s pravnimi predpisi. Zmanjšuje se delež zaposlenih v gozdarstvu, zmanjšuje se delež zaposlenih v lesni industriji, zmanjšuje se njun delež v skupnem bruto domačem proizvodu. In to so taki znaki, ki pravzaprav upozarjajo, da panoga kljub deklarativnemu pomenu, vse večjemu pomenu dejansko nazaduje. Župan Kočevja si prizadeva poenotiti lastništvo, da bo občina lahko gospodarila na svoji zemlji in zahteva vnaprejšnje plačilo za poseke v občinskih gozdovih. Andrej Mate, direktor podjetja Inles, je podal podatke o trenutnem stanju v lesni branži. Pohištvena industrija se je v zadnjih nekaj letih večkrat prepolovila, posledično se je zmanjšala tudi zaposlenost. Omenja problematiko sive ekonomije in vse večje število substitutov. Govoril je o stanju v državi, ki je izredno slab sogovornik. Tudi ko se že uspejo dogovoriti, se potem ničesar ne realizira. Zato se morajo žal fokusirati predvsem na svoja podjetja, da bodo leta preživela. Stanje v lesni branži je alarmantno. Kakšne so vaše trenutne aktivnosti, da bi povečali to branžo? Dejansko je stanje v lesni branži alarmantno, podatki so znani, torej kljub veliko besedam, ki se pojavljajo v Sloveniji, lahko rečemo, da je bilo narejenega izjemno malo. Ne? Tako da torej naše združenje, torej lesne in pohištvene industrije, je na tem področju izjemno aktivno, poskušamo predstaviti konkretne zamisli, konkretne predloge, vendar se strani države, tudi zaradi zelo pogostih menjav vlade, naletimo na sogovornike, ki nam dajo samo deklarativno podporo, zelo malo pa je narejenega v praksi. Torej, moram podariti, da smo uspešni bili na področju zelenih javnih naročil, da smo zagotovili določena sredstva na ekoskladu za obnovo, za energetsko obnovo objektov in tako naprej, da pa smo na področju dejanskega podpiranja lesne branže torej v praksi storili izjemno malo, torej ker nam država na mnogih področjih, ki so bila potrjena in sprejeta tudi na vladi, dejansko ne nudi prave podpore. Predstavnik obrtne zbornice Ribnica Pavle Hočevar je optimistično predstavil, da je z lesom moč preživeti. V suhorobrskih občinah, ki jih sestavlja 7 občin, je 1000 izdelovalcev suhe robe, nekateri celo zaposlujejo. Če prištejemo še na vsakega izdelovalca pomoč vsaj enega družinskega člana, je to 2000 ljudi. Predstavil je tudi nacionalno poklicno kvalifikacijo suhorobar. Nam lahko podate vaše mnenje o današnji okrogli mizi?
Moje mnenje je vsekakor pozitivno iz vidika, da smo se sploh zbrali vsi akteri na področju lesarstva, gozdarstva in da skušamo na en način spodbuditi izboljšanje panoge tukaj v našem kraju. Sam naslov okrogle mize današnje vse pove, ali je možno preživeti z domačim lesom in pravzaprav smo vsi dolžni na en način povedati, kaj je tisto, kar nas moti, kje so težave in na kakšen način bomo prišli do enih primernih rezultatov. Kaj bo nudila nacionalna poklicna kvalifikacija suhorobar? No, po sami definiciji nudi verifikacijo oziroma javno veljavno listino, da nekdo obvlada določene veščine iz suhorobarstva. Samo po sebi MPK pomeni večjo možnost zaposlitve, pomeni osebnostno rast in tisto stalno vseživljenjsko izobraževanje, ki si ga moramo nekako predočiti, da je nujno pravzaprav na vseh področjih delovanja. Eden od zametkov festivala Lesa je nastal lanskem letu, ko je podjetniški inkubator Kočevje pričel sodelovati s srednjo šolo v želji, da bi ohranili in okrepili lesarski program na srednji šoli Kočevje. Podjetniški inkubator je tako investiral v računalniško-voden laserski stroj za rezanje in graviranje, ki ga dal na uporabo dijakom srednje šole Kočevje. In kako se bo v povezovanje vključila lesarska šola, nam bo pojasnila ravnateljica magistra Meta Kamšek. Mislim, da je kriza pripeljala vse, ne? Čisto vse akterje, ki smo danes govorili o stanju o tem, da pač moramo sodelovati. Ne? In zato sem jaz razmišljala, kako populizirati poklic mizar, hkrati pa seveda ponuditi tako dragocene stroje seveda tudi javnosti. Zato sem govorila o tem, ali podjetnikom, ali izobraževanja na teh novih strojih, ali bivšim dijakom za svojo nulto serijo, torej občanom sem odprli, ponudili. To so vse naši načrti, o katerih se resno pogovarjamo. Šolo nameravamo odpreti, načrt je tak 20. februarja, potem pa v parih mesecih zadeve urediti in res postaviti nov center življenja. Pri preoblikovanju šolskih programov bo v prihodnosti sodelovala tudi arhitektka Mateja Dekleva. Nam lahko kot arhitektka predstavite, kako bi se dalo les na Kočevskem bolje uporabiti? Vsekakor je nešteto možnosti, kako lahko te delce pravzaprav zelo preprosto, pa vendar zelo na višjem nivoju in kvalitetno oblikujemo in uporabimo potem za čist vsakdanje predmete, ki jih imamo okrog sebe, ki so žal vse prevečkrat iz umetnih materialov, pa bi bile z lesa mnogo lepši, pa bi bili lahko silno preprosti, pa vendar na nivoju. No. Morda kakšen primer? Smetnjaki po mestu, klopi, ograje, napisi, ogromno stvari, tudi za širši prostor, lope, nadstreški, to so take večje stvari. In kaj najbolj pogrešate? Recimo stol zelo pogrešan, kvaliteten. Mi je zelo žal, da moramo še vedno lepe stole kupiti v Italiji, ki so narejene z našega lesa. Naša industrija pa ponuja res bolj za en tak nižji okus. Svojo pozitivno izkušnjo je predstavil Matej Košir, ki je zaslovel kot snovalec nagrajenega stola Froc. Kakšne so vaše izkušnje kot mlad samostojni podjetnik, ko ste se prebijali na trg? Vedno se je pač treba prilagajati, ne? Pač v vseh pomenih, tako kot se je treba pač prilagajati kupcu, tako kot se je pač prilagajati treba produktu in ga tudi spreminjati, zaradi tega, da lahko zadostiš zadovoljstvo kupca in mislim, da je pač še vedno potrebna zdravim vsa ta strajnost, ne? In samocenitivnost. Odkot ideja za vaš stav Froc? V bistvu najprej smo se ukvarjali s to klasično suhorobo, ki smo jo podali preko spleta. Potem smo pa videli, da če želimo biti v tujini konkurenčni, je potrebno, da imamo svoje produkte pod svojo blagovno znamko in tukaj smo izhajali in pač videli priložnost, da lahko na trgu ponudimo pač boljši stol, bolj inovativen in pri vsem tem skupaj še vedno ustvarjamo visoko dodano vrednost. Okrogla miza je bila prava valilnica idej in ugotovili smo, da je z domačim lesom moč preživeti. To pa zahteva inovativnost, trdo delo in pravdarno gospodarjenje.